Pozdravljeni. Zagotovo ste že slišali za ekonomsko krizo, ki jo občutimo tudi v Sloveniji. Brez službe je ostalo ogromno ljudi, ki morajo biti še posebej varčni, saj ne dobivajo plač. Marsikateri med njimi imajo kredite, ki jih ne morejo več odplačevati. Ekonomska kriza je izraz, ki pomeni upadanje gospodarske dejavnosti. Razlogov za nastanek krize je več, končno pa imajo vsi skupen vzrok: denar. Najprej se moramo vprašati, kako je kriza sploh nastala. Tako kot večina velikih svetovnih procesov se je tudi svetovna ekonomska kriza začela v ZDA, in sicer na področju nepremičnin. Zaradi ogromnega povečanja povpraševanja po nepremičninah v ZDA so se cene slednjih v zadnjih 10 letih dvignile v nebo. Prvi razlog za tako veliko povpraševanje po nepremičninah je, da so imele ameriške banke na voljo zelo velike količine denarja, ki ga niso želele držati v rokah, zato so ga namenile za hipotekarne kredite. Da bi bili ti krediti privlačni za ljudi, so jih ponudili po zelo nizkih obrestnih merah. Nizke obrestne mere pa za posojilojemalce pomenijo nizke mesečne obveznosti. Tako je lahko prav vsak posameznik s povprečno plačo najel stanovanjski kredit in tako praktično z nič denarja v žepu prišel do nepremičnine. Ravno odobritve drugorazrednih hipotekarnih kreditov so drugi razlog povečanega povpraševanja po nepremičninah. Problemi so začeli nastajati pri posameznikih, ki niso bili kreditno sposobni za nakup nepremičnine. Do takšnega odobravanja kreditov je prišlo zaradi ameriške stanovanjske politike, ki je želela, da do stanovanja pridejo tudi tisti z nizkimi dohodki in prebivalci manjšin. Cene nepremičnin so v ZDA vztrajno rasle, zato so bile banke prepričane, da gre za varno naložbo. Zaradi tega bank tudi ni skrbelo, komu bodo odobrile kredit, saj so se tolažile s tem, da bodo lahko nepremičnine zasegle in dražje prodale, če jih posojilojemalci ne bodo več mogli odplačevati. Povpraševanje po nepremičninah je bilo tako visoko, da je ob tem zacvetela tudi gradbena industrija, ki je gradila eno nepremičnino za drugo. Vse več prebivalstva se je zadolževalo. Sprva za nepremičnine, nato tudi za avtomobile in življenje na kreditne kartice. Stanovanja so se še naprej gradila, tako da je ponudba slednjih kmalu prerasla povpraševanje. To je leta 2007 privedlo do prvega padca cen nepremičnin. Banke tistih nepremičnin, ki so jih zasegle zaradi neplačevanja obveznosti, niso več uspele prodati brez izgube. Kmalu je prišlo do prvih odpisov dolgov in začetka bančne krize. O padcu cen nepremičnin in neplačevanju obveznosti drugorazrednih hipotekarnih kreditov so banke ostale brez denarja. Podjetja in posamezniki so tako praktično ostali brez kreditov, če pa so že bili na voljo, so jih lahko najeli po zelo visokih obrestnih merah. Ker je veliko podjetij odvisnih od posojil, ki jih niso mogla več dobiti oziroma jih niso bila več sposobna plačevati, so bila prisiljena sprva zmanjšati obseg poslovanja in odpuščati oziroma so šla v stečaj, kar je pomenilo še več odpuščanj.
Nato se je ekonomska kriza začela kazati tudi v Evropi in seveda v Sloveniji. Začetki krize v Sloveniji segajo v leto 2008. Preko medijev smo dnevno priča zapiranju podjetij, znižanju plač in odpuščanju ter stečajem. Ekonomska kriza je močno prizadela gospodarstvo, gospodarska rast pada, brezposelnost se povečuje. Trenutno je v Sloveniji brez dela več kot 121 tisoč ljudi. Sprva je propadlo veliko podjetij, ki so temeljila na posojilih, ki jih naenkrat niso več dobila ali zmogla odplačevati. S tem se je med ljudmi razširil splošen strah, zato so zmanjšali potrošnjo po večjih dobrinah. Tako si lahko med drugim razlagamo upad proizvodnje in odpuščanje v avtomobilski industriji. Če ni denarja za avto, gremo po kredit. Če ga ne dobimo, pač ne moremo kupiti novega avtomobila. Ker proizvajalci prodajo manj avtomobilov, sprva po akcijskih cenah prodajo zaloge, nato pa zmanjšajo proizvodnjo, za kar seveda potrebujejo manjše število delovne sile. Iz vsega napisanega je jasno razvidno, da se vrtimo v začaranem krogu. Manj denarja bomo zapravili za razne dobrine, manj podjetij bomo spodbujali, več jih bo propadlo. Ekonomska kriza v Sloveniji še traja in nihče ne ve, kdaj se bo končala. Dejstvo pa je, da je vsaka kriza priložnost za nastanek nečesa novega, nečesa dobrega. Vsaka kriza nam daje možnost, da nekaj spremenimo in ustvarimo ter se izkažemo. Hvala za pozornost. Glejte nas ponovno 3. junija, ko bomo primerjali cene različnih trgovcev. Nasvidenje.